Vita, živijo, Mojca z vami. Ponovno se oglašam z novo temo. Danes je naša tema sprostitev, na kakšne načine se lahko sproščamo. Sploh na delovnem mestu bom rekla, ker večinoma verjamem, da še premalo no, se sproščate na delovnem mestu. Zdaj boste rekli, da vam delodajalec tega ne dovoli, a ne? Zdaj vam bom pa jaz ene par trikcev povedala, na kakšen način se lahko čist easy usput, a ne, raztegnete, pa sprostite, pa greste naprej, a ne. Tako da ne rabite zdaj pol ure pauze, zato da se boste, ne vem, sprostili, a ne. Dovolj je moment, dovolj je trenutek, samo da zamenjaš fokus, recimo, a ne. To pomeni, jaz zdaj gledam v ekran in učke so, ne vem, po 2-3 urah že čist adio mio. In v bistvu kaj naredim? Zato, da sprostim oči. To je recimo ena taka sprostilna variacija. Enostavno pogledam čez okno, se zagledam v neko naravo, fajn je, da je zelene barve, a neko kakšen drevo ali pa grm ali pa ne vem, se zagledam in samo gledam, brez v bistvu žmikanja, se zaglejte in samo dihajte, ne, petkrat recimo globoko dih v celotno telo in izdih, ne, in se zagledate in zaprete oči za trenutek in greste dalje. To je prva variacija, recimo za naše oči, ne, tisti, ki gledate non-stop v ekran, je to zelo pomembna stvar, da čuvamo naše oči in da jih sproti tudi sproščamo, a ne? Da jim privoščimo tudi mečken narave, ne samo tega modrega ekrana. A ne? Zdaj boste rekli, ja, jaz pa nimam, ko pogledam čez okno, nobene, ne vem, narave, ne? Oziroma, ne vem, drevesa ali pa karkoli. Ja, dejte si prinesti v službo eno luštno rožico in jo dejte zraven sebe. Dejte jo, ne vem, zraven računalnika, vam bo neutralizirala celotno sevanje. Hkrati pa vas bo še pomirjala sproti in se zaglejte pač v to rožico, kako je lepa in enostavno tudi mind potem mečkan daste na ene druge misli, a ne? Da nimaste zdaj skos v tismo noter, ampak enostavno se zagledate, lahko je to 2-3 sekunde, se ni to zdaj, da morate, ne vem, 10 minut tam gledati, pa ne vem kaj. Ampak je fora pač v tem, da privoščite očem enostavno tudi nekaj bolj pomirjujočega, kot je ekran. Tega si sploh ne zavedamo in, ne vem, 3 leta gledaš v ekran 4, že rabaš očala, očala 1, očala 2, očala 10, ne vem, pač hecam se zdaj mečkan, no, ampak hočem pač povedati, da dejte razmišljati o tem in da so tudi oči tiste, ki jih moramo sproščati. Ni samo telo kot celota, rabimo tudi dele telesa sproščati. Moramo tudi, ne vem, da zapreš oči in da res počiješ učke. Tako da lahko, ne vem, če te je strah, da pač to ni v delovnem dostojnosti ali pa ne vem kaj, ne vem, pa zapri takrat oči, ko se pogovarjaš, ne vem, sodelavko, ne vem, čem, ne. Pa pač ji lahko razložiš, da te učke rečejo in da pač mečkam počivaš, ne. Da ne bo čuden zgledal, ne, recimo. Ampak za tiste par trenutkov vas nobeden ne bo kregal, da enostavno vi ne bi smeli zapreti oči in mečkam spočiti te vaše oči, ne. Vsi imamo toliko časa, bom rekla, da imamo to možnost, da lahko tudi to naredimo, ne. Tako, v tem delovnem ciklu. Dajte res mečkam paziti na oči, ker se mi zdi, da so res blazno zapostavljene in ne razmišljamo dosti o tem. A ne razmišljamo, ko slabo vidimo, pa še
tam takole gledamo not, ne, bog ne daj, da šli po kaka očala, ne, to je še un zadnji stadij, pol, kar res več nič ne vidiš. Dejte to mečken prej, ne, naredite kakšno vajo za oči, recimo, ne. Dejte mečken takole pogledat, recimo, dejte pogledat na stran, dejte pogledat na drugo stran, dejte pogledat gor, dejte pogledat dol. Krošte z očmi, ne, to so vse super vaje, katere utrijo vid in hkrati sproščajo te napete mišice, ki so skozi uperjene v določeno točko, ne, ko gledaš ti zdaj v ekran in se fokusiraš na določene te točke v ekranu oziroma besede in te stvari. Tako da, kar se tega tiče, toplo priporočam, da mečkaj razmislite o tem. Drugače pa sem že posnela tudi en video, kjer govorim na delovnem mestu tudi, kako v bistvu se raztegovati, kako se držati, a ne, v pravilni drži sedimo. Omenila sem tudi že tam oči, v tem videu mečken več o tem, ker se mi zdi blazno pomembna tema, ker še mečken se je izogibamo, no, bom tako rekla. Ampak bi bilo super, če bi naredili kakšno vajo za to, da bi sproščali tekom delovnega procesa tudi oči, in seveda se tudi raztegovali, sproščali tudi umsko, to pomeni, da res hkrati, ko zapreš oči, tudi v bistvu izklopiš um in samo dihaš. A ne? Vse to je par trenutkov lahko, zelo veliko pomaga in večkrat pomalo naredite. A ne? To pomeni, ne vem, si v ravni drži, zapreš oči in vdih, vdihneš v celotno telo, ga odpreš, zadržiš dih in potem izdih. In tako, da res se odklopaš, tudi um odklopaš, da nič ne razmišljaš, ampak enostavno razmišljaš, kako dihaš in kako imaš zaprte oči. A ne? Že to je super stvar, da res se osredotočaš na neko drugo stvar, a ne? Ker jaz vem, v pisarnah je lahko blazno stresno, a ne? Zdaj moram to, zdaj moram to, dej unga poklič, tretga poklič, tega ni, ono to, stranke so to, bla, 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 in oh in sploh. In je en drill, a ne? In enostavno, tako lahko padeš v ta drill noter, da itak pozabiš na se, a ne? Pa kar naenkrat 5 ura, ne sam 4, ko moraš iti, a ne? In pol spet laufaš, ne vem, v svoj life, moraš iti trgovino, ne vem, greš po otroke, karkoli pač že imate, ne vem. In si spet v stresu, a ne? In zato je ful pomemben ta odklop. Lahko je par sekund, na vsake tok časa, vdihneš, petkrat vdihneš in izdihneš, zapreš oči, da res sprostiš oči, jih malo umiriš in vdihneš, izdihneš. Lahko pogledaš ven, če imaš grmiček ali pa nek drevo, pa tja pogledaš in spet vdih, izdih. A ne, se to je sekunda, to je trenutek, to ni, ne vem, neki čas, ampak vam bo ful pomagal, res vam bo pomagal. Dejte probat, pa mi napište, napište mi, in dejte nekaj narediti, no, da vam bo boljš, a ne? To je ful pomemben, da res nekaj naredite na delovnem mestu, da vam je boljš, da imate sproščeno okolje, da se vi sproščate. Dejte si tudi okolje mečken urediti, da je že sproščeno okolje, a ne? Da nimate samo mašinerije okrog sebe, dejte si eno rožico, dejte si več rožic. Rožice res neutralizirajo ta sevanja, ki so okoli nas, potem imamo še telefone, pa ne vem kaj še vse. Dejte si, ne vem, nabavte si kristale, če so vam blizu, ali pa, ne vem, pejte ven pa si en kamen, ki vam je všeč, si ga prineste v pisarno, pa ga dejte tja, ker tudi kamen neutralizira vse skupaj, da imate malo narave okoli sebe. A ne, to je ful pomemben, da imate naravo okrog sebe,
ker mi izhajamo iz narave in nismo roboti in enostavno te robotske naprave nas bojo res takole okupirale, so nas že tako in tako, zdaj nas bojo pa glih kar pojedle, no? Ker smo res skos na telefonih, v rok, tlele miška, gledaš v ekran, za moj okus mečken preveč, a ne? Mečken poziv, da gremo nazaj k naravi, a ne? Saj, da si privoščiš, bom rekla, obisk, dnevni obisk narave, a ne? Da greš na sprehod in predihaš telo in daš mind na odklop in tebe ni, telefona ni sabo in enostavno samo si ti in narava in se razelektriš po domač povedan in prideš nazaj korošca. In to mi rabimo, ker smo preveč okupirani z vsemi temi napravami in res je to overdose. Ne? Enostavno je to overdose in je treba narediti en balance potem, ne? Tako da delajte ga vsak dan, če se vam bo to nakopičal, ja bo nekje ven udaril. Ali boste živčni, ali boste nervozni, ali boste jezni, ali boste napadalni, ali boste tečni, ne vem, karkoli pač, ker vam nekaj ne bo štimali in boste pač se otresali potem na ta način, kar pa pač ja, za okolico ni najboljše, za vas pa še malo. Tako da mogoče tudi še en ta pogled, zakaj se treba sproščati na delovnem mestu in pa kjerkoli čez dan, ne, v končni fazi. Tako da jaz, da nam zdaj spet zašla še naprej v tretjo temo, a ne, bom to prihranila za naslednji video. Tako da želim vam vse dobro, dajte se sproščati, pazite na oči, pejte v naravo, pejte po ta balance, da malo greste še brez elektronskih naprav v en tak naravno okolje, a ne? Tako da se mečkan čist zbalansirate, a ne? Od vsega stresa. Lepo se mejte, če želite še kakšno drugačno sprostitev, kot je meditacija, gong kopeli, zvočne kopeli, dobrodošli v mojem templju, vsak mesec imam in meditacije zvočne, gong kopeli, tako da vse lahko prečekiraš na www.lavitas.si in seveda se vidimo, pridi, ne? Jaz bom vesela. Lepo se mejte in se oglasim še kaj. Vita živjo!